Zdravo in dobrodošli nazaj v Biti fit ni mit v sodelovanju s Hervisom. Tokrat si bomo pogledali, kako pravilno dvigniti breme, da se izognemo bolečinam v križu ali ramenskem obroču. Mrtvi dvig navadno izvajamo z olimpijsko palico, danes pa ga bomo prikazali z različnimi alternativnimi rekviziti. Na začetku izberete lahek kettlebell, da se naučite pravilno tehniko. Kettlebell postavimo med stopala. Z ravnim trupom naredimo predklon. Zadnica potuje nazaj. Roke so iztegnjene proti bremenu, rame široko. Ko so dlani pod koleni, zadržimo naklon trupa in se pričnemo spuščati proti tlom. Primemo kettlebell in izvedemo rahlo zunanjo rotacijo v ramenih. Rame so nad bremenom ali malenkost pred njim. Na začetku dviga se kot trupa ne spremeni. V trenutku, ko so dlani nad kolenom, pričnemo potiskati zadnico naprej do popolnega iztega telesa. Ves čas pazimo na napetost trebušnih mišic, zadnice in ramenskega obroča. Vajo lahko izvedemo tudi z elastičnim trakom ali utežmi. Elastiko položimo pod stopala, pazimo, da je na sredini. Ko primemo elastiko, pazimo na pozicijo trupa. Aktiviramo telo in ponovimo prej opisan postopek. Podobno naredimo v primeru uporabe enoročnih uteži. Uteži postavimo ob stopala, prijemališče je na sredini stopala. Aktiviramo telo in ponovimo prej opisan postopek. Dvig medenice je odlična vaja za zadnico. Poležemo se na hrbet in pokrčimo kolena. Aktiviramo telo. Dvignemo medenico proti stropu. Na vrhu dviga za sekundo ali dve močno stisnemo zadnico. Pri spuščanju smo pozorni, da imamo aktivne trebušne mišice in prsni koš skozi celotno gibanje pozicioniran v nevtralnem položaju. V pomoč pri stabilizaciji trupa nam je lahko nagib glave. Intenzivnost vaje lahko dvignemo z dodatnim bremenom ali s pomočjo ravnotežne plošče, ki dodatno stimulira enakomerno kontrakcijo zadnice. Da bi preprečili neprijetne bolečine, moramo paziti, kako uporabljamo svoje telo tudi izven telovadnice. Zame sem bil Andraž, pridno trenirajte in se vidimo v naslednjem tednu, ko bomo pogledali nekaj vaj za prednji del trupa. Hervis. Store. Online. Mobile.